Drage dame, cenjeni gospodje, ljubiteljice in ljubitelji filma, dober večer. Prisrčno vas pozdravljamo ob zaključni slovesnosti 23. festivala dokumentarnega filma v organizaciji Cankarjevega doma, ki je kljub turbulentnim časom uspel izpeljati še en festival. Samo virtualno. Od srede do srede smo tokrat v domačih naslonjačih lahko uživali v dokumentarnih filmih, ki so bili s svojimi zgodbami in pričevanji aktualni, globalni ter predvsem družbeno kritični. Prikazali smo 7 kratkih in 20 celovečernih filmov. Ti so nas popeljali od Kitajske preko Rusije, Romunije, Slovenije pa vse do Amerike. Mešani občutki nas prevevajo. Po eni strani smo srečni, ker je za nami uspešno izpeljan festival in ker je bil ta leto zaradi svoje spletne narave še toliko bližje tudi ljudem izven Ljubljane. Po drugi strani pa bi bili precej bolj srečni, če bi bil za nami pester teden festivalskega druženja v živo. Na pogovorih v spremljevalnem programu ali pred oziroma po projekcijah dokumentarnih filmov. In ja, seveda bi bilo krasno, če bi zdaj stal pred polno dvorano Cankarjevega doma, ki bi nestrpno čakala piko na i vsakoletnega festivala. To je razglasitev nagrade za najboljši dokumentarni film na temo človekovih pravic po izbiri žirije Amnesty International Slovenije. A če pogledamo svetle plati, zdaj nestrpno čakate razglasitev vsi vi, ki ste se nam pridružili v digitalnem svetu in tudi to nam ogromno pomeni oziroma je prav fajn. Medtem ko torej čakamo na ključni odgovor današnjega večera, je prav, da se najprej zahvalimo Ministrstvu za kulturo, ki finančno podpira program Cankarjevega doma in dolgoletnemu sponzorju Automatic Service. Hvala vam. Zdaj pa k uvodnemu nagovoru vabim programskega direktorja Festivala dokumentarnega filma Simona Popka. Jaz bi se predvsem rad zahvalil vsem obiskovalkam in obiskovalcem, ki so znova sprejemali filme in filmsko umetnost v tej virtualni obliki. V lani smo izvedli LIFT, tako žal letos tudi dokumentarce, tako da vsi živimo v nekem prepričanju in upanju, da se jeseni na LIFT-u in pa tudi seveda naslednjo pomlad znova vidimo v kinu. Hvala programskemu direktorju Festivala dokumentarnega filma Simonu Popku. Že vrsto let je z nami kot dolgoletni partner tudi Amnesty International Slovenije. Že od leta 2009 je Amnesty International Slovenije partner festivala dokumentarnega filma. Mednarodna žirija vsako leto izbere najboljši dokumentarni film v tekmovalni sekciji. V letošnjem letu so izbirali med sledečimi naslovi. Nasmeh Helen Keller. Primer spolne zlorabe. Ich wusste gar nicht, okay, ist das jetzt mein Gefühl? Sollte das so sein, dass ich dann auch Tränen in den Augen bekommen habe? Dachte so, wow, du kommst aber gut in die Emotionen rein heute. Nemesis. Ich habe 5 Jahre in Schweizer Gefängnissen zugebracht. Aber ich hätte nicht gedacht, dass sich die Schweiz so einengen kann in dieser kurzen Zeit. A casa, muy dom? In punčka. Ma gamine passe à côté de son enfance. Je trouve ça dégueulasse. C'est pas une question de tolérer. Pour moi, c'est un chapeau. V žiriji so bili Nataša Bučar, direktorica Slovenskega filmskega centra, Keti Nivjabandi, generalna sekretarka Amnesty International Kanade,
in Dragan Barbutovski, direktor British Councila v Sloveniji, dolgoletni član Amnesty International Slovenije in trenutno tudi član njenega izvršnega odbora, ki nam bo sporočil odločitev žirije. Dobro večer. Nataši, Keti in meni je bilo v neizmerno čast in seveda tudi veselje, da nas je Amnesty International Slovenija povabil v žirijo tekmovalnih filmov letošnjega 23. festivala dokumentarnega filma. Žirija je bila postavljena pred velik izziv med 5 kakovostnimi, pomembnimi in zelo različnimi filmi, ki vsak na svoj način edinstveno opozarjajo na kršenje osnovnih človekovih pravic, smo morali izbrati enega samega, tistega najboljšega. Člani žirije smo bili sorazmerno hitro soglasni glede tega, da izstopata 2 filma in odločili smo se takole. Posebno omembo žirije prejme film Primer spolne zlorabe, The Case U. Film, v katerem 5 igralk, ki so na začetku svoje profesionalne poti, z gledalci deli izkušnje zlorab in manipulacij, ki so jih bile deležne med audicijo za film. Mlada nemška režiserka Alison Kuhn jih postavi varno okolje gledališkega odra, kjer pripovedujejo svoje zgodbe in izkušnje, pomešane z jezo in odločenostjo, da s pripovedjo presekajo toksično okolje filmskih, gledaliških in televizijskih audicij, kjer je pod krinko umetnosti dovoljeno marsikaj. Gre za pomembno filmsko delo, ki osvetljuje skriti svet ozadja filmskega ustvarjanja, ki je pogosto vse prej kot romantično in profesionalno. Žirija posveča to posebno priznanje ne samo filmu, ampak tudi vsem tistim igralkam, ki so nedavno tudi v slovenskem prostoru pogumno spregovorile o svojih izkušnjah zlorab v ranljivem okolju umetniškega ustvarjanja. Nagrado Amnesty International 2021 pa prejme film Punčka, Petite Fille. Dokumentarni film režije Sebastiana Lifšica je tankočutna in poglobljena študija stiske transspolne osebe, ki se sooča z občutenjem razkola med njenim biološkim spolom in spolom, s katerim se pri svojem bivanju identificira. Stiska je še posebej grozljiva zaradi dejstva, da gre za 8-letnega otroka. Majhno deklico, ki se sooča z nasilnim zavračanjem okolice, da bi sprejela njeno drugačnost. Na srečo deklico podpira družina, v prvi vrsti njena borbena mama, ki premaga lastne dvome, da bi hčerino srečo postavila na prvo mesto. Z odlično fotografijo film naslika zelo ganljiv portret deklice, ki jo z vso občutljivostjo kamere opazuje v otroških igrah, ki se jih igra, in med plesnimi tečaji, obenem pa daje besedo njeni mami, ki počasi razkriva vsakodnevno resničnost, ki je povezana s tem, ali ima njen otrok pravico biti srečen ali ne. Film se nas je globoko dotaknil. Za svojo močno sporočilnostjo je zarezal naša gledalska srca in tako mu podeljujemo letošnjo nagrado Amnesty International. Hvala. Hvala, Dragan Barbutovski, direktor British Councila v Sloveniji in pa seveda hvala celotni žiriji za opravljeno delo. Čestitke za nagrado tudi najboljšemu filmu na temo človekovih pravic. Sklepno besedo letošnjega festivala pa prepuščamo direktorici Amnesty International Slovenije, Nataši Posel. Hvala lepa, Toni. Lep dober večer tudi v mojem imenu in v imenu Amnesty International Slovenije. Prav filmski je ta zaključni večer festivala, tokrat po tej plati, da smo na odru prvič pred kamerami, ne pa tudi pred publiko. Zelo filmsko, torej pravzaprav kar pandemično filmsko. In zelo prazno je brez vas, draga publika. Ampak priznati moramo, da pri ekipi Cankarjevega doma s Simonom Popkom na čelu pandemične utrujenosti ni moč zaznati. Festival dokumentarnega filma je letos zakoračil odločno in s polnimi pljuči in to naravnost v naše dnevne sobe. In se na ta način približal vsem, v mestu ali na vasi in s preskokom na male in še manjše ekrane se je približal pravzaprav tudi vsem generacijam, od Gen Z do generacije X in še nazaj. Skratka, draga generalna direktorica Cankarjevega doma, gospa Cetinski, dragi Simon, iskrene čestitke vama in celi ekipi festivala dokumentarnega filma ob uspešnem festivalu tudi v izrednih razmerah in velika hvala za izjemno sodelovanje in da smo lahko skupaj izjemnim filmom dali tudi prizmo človekovih pravic. Iskrena hvala tudi naši žiriji,
Ketini Vjabandi, Nataši Bučar in Draganu Barbotovskemu, da ste si ob vaših izjemno polnih urnikih vzeli čas brez pomisleka in nam določili zmagovalni film. In končno smo pri zmagovalnem filmu in iskrene čestitke tudi v mojem imenu ustvarjalcu filma Punčka. Tematiko transspolnosti, ki je vsaj tako univerzalna, kot je ljubezen do filma. In žal, skoraj enako tabuizirana in stigmatizirana, nam odpre z empatijo, kot jo lahko le osebna zgodba, kot jo lahko le dokumentarni film. Saša, glavna junakinja filma, utrujena od bitk, se pri rosnih 8 letih v enem trenutku v solzah sprašuje, ali se ima sploh smisel boriti. Upamo, da je današnja nagrada tudi sporočilo Saši in vsem, ki jih spolna identiteta, spolni izraz ali spolna usmerjenost silijo to, da je njihovo življenje iz dneva v dan pravzaprav polje izzivov in bitk. Vredno se je boriti in v Amnestiju se bomo borili z vami. Hvala lepa in se veselimo, da se čez eno leto vidimo spet v živo. Hvala. Hvala, Nataša Posel, direktorica Amnesty International Slovenije. Torej, 23. festival dokumentarnega filma je končan. Naj se še enkrat zahvalimo Ministrstvu za kulturo in sponzorju podjetju Automatic Service ter partnerjem Amnesty International Slovenije in seveda tudi Kinodvoru ter Slovenski kinoteki, ki letos žal nista bila del festivalskega dogajanja. Predvsem pa hvala vam, drage gledalke in gledalci, ker tudi v teh težkih časih ostajate zvesti našemu poslanstvu. Se vidimo na 24. festivalu dokumentarnega filma. Verjamemo, da v normalnih okoliščinah in na kraju, kamor film sodi. V kinodvoranah. Hvala in lep pozdrav.